V soboto 16. marca je v bowling klubu 300 v Ljubljani potekalo državno prvenstvo gluhih v bowlingu v kategoriji posamično in v dvojicah. Organiziralo ga je Društvo gluhih in naglušnih Ljubljana v sodelovanju s Športno zvezo gluhih Slovenije. Pomerilo se je 40 tekmovalcev in tekmovalk iz 8 društev gluhih in naglušnih Slovenije, ki so v dvorani ustvarjali napeto vzdušje. Prvenstvo je potekalo v 2 skupinah. Vsak je odigral 6 iger. Zadnja igra je bila posebno pomembna, saj je odločala o zmagovalcu celotnega tekmovanja. Posebno pozornost je pritegnila tudi skupina prvih 8 bowlingarjev, ki so presegli mejo 1000 podrtih kegljev. Ta dosežek je bil odlična ilustracija njihovega izjemnega znanja in sposobnosti obvladovanja igre. Med vsemi udeleženci je izstopala ekipa iz Nove Gorice, ki je osvojila največ medalj in pokazala izjemno nadarjenost ter predanost športu. Njihovi dosežki so bili resnično osupljivi in so dokazali visoko raven pripravljenosti, ker so veliko trenirali.
Zmaga je bila rezultat izjemne usklajenosti in odlične igre vsakega posameznika. Naslednje državno prvenstvo bo v odbojki trojk moških in trojk žensk. In sicer v soboto, 6. aprila, v športni dvorani Prve gimnazije v Celju. Organiziralo pa ga bo Društvo oseb z okvaro sluha Celjske regije.